posamezno in osebno vemo, zakaj nismo za to vlado, zakaj prihajamo vsak petek ven. Oni, kot vi veste, vsi desničarski mediji in mnogo tudi pač drugih si predstavlja, da smo protestniki sami neki lenuhi, pripadniki nekih elit, ki se borimo samo za svoje prioritete, za svoje bonitete, za svoje riti in za neke stvari, da cuzamo državo. Vsi, ki pa hodimo vsak petek na proteste, pa vemo, da temu ni tako. In pač cilj današnje akcije je v tem, da pokažemo, da smo navadni državljani, da smo vseh starosti, vseh spolov, vseh okoli, vseh delov družbe, da smo si pa vsi enotni, vsak na svoj način, v temu, da ne odobravamo tega, kar trenutna vlada počne in da bomo ustrajali v tem glasu upora vsi skupaj, dokler bo treba. In da na ta način opogumimo in spodbudimo tudi druge. Kajti velik problem v Sloveniji, a me slište drugače? Velik problem v Sloveniji je to, da se ljudje bojijo. Da se ljudje bojijo izpostaviti, da se ljudje, ki delajo v javni upravi, bojijo, da če bodo rekli karkoli proti vladi, da bojo doživeli napade, tako kot so jih dejansko doživljali, da bojo pa zaradi tega izpostavljeni, da bojo zaradi tega in zaradi tega se tudi stvari ne premaknejo. Ideja današnjega dneva je to in današnjega tega družbena je to, da jasno pokažemo, da se ne bojimo. Da bomo ustrajali, ker nimamo druge izbere. Ker edina druga izbira je to, da vržemo puško v koruzo in rečemo, evo, predajamo vam državo, delite z njo, kar hočete, mi bomo pa sedeli doma in čakali in tipkali jezne objave na Facebooku. Tako da, v tem smislu smo pripravili to akcijo, oziroma smo se zamislili to akcijo Glas upora, ki je zamišljena tako, da bi vsak od vas, ki ste prišli tukaj, sem danes imel možnost povedati, kaj si mislil o trenutni vladi, kaj ga najbolj jezi pri tem, kakšno je njegovo upanje za prihodnost, zakaj prihaja vsak teden in zakaj misli še naprej prihajati. In da bomo potem skupaj z eno fotografijo ali pa z videoposnetkom to potem predstavili tudi širši javnosti in na ta način nagovorili tudi ljudi, ki mogoče že nekaj časa jih ni bilo na protestih, ali pa mogoče ljudi, ki, kot sem rekel, si ne predstavljajo, da smo navadni državljani, ki se samo borimo za boljšo prihodnost, ne pa pač pripadniki nekih elit in da noben ne stoji za nami, noben nas ne financira, noben nam ne da za sendvič pa za kruh. Tukaj z nami, vsi, ki so danes tukaj, so prišli in vsi, ki ste sami veste, da ste prišli, svoje lastne vesti sem, tukaj se vam to zdi pomembno, imamo tri ekipe, ki bodo nabirale vaše izjave, vaša mnenja in vaša stališča. Imamo prva ekipa, Teja Kuzmanovčo, imaš kolegico Alenka, evo, kolegica Alenka, prva ekipa sta Teja in Alenka, ki boste šla malo med vami. Druga ekipa Brane pa Sanja, drugi. Tretja ekipa sta Nika in njena prijateljica. Kako? Nika in Mojca. Evo, in četrta ekipa sta mi pa zmučen, ki bova pa snemala. Ostali bojo pa fotkali in pobirali izjave. Tako da, še enkrat, hvala, da ste prišli, hvala, da ste tukaj. Hvaležni bomo vsak glas poštev, vsak od vas ste pripravljen povedati, zakaj je tukaj, zakaj prihaja v petki, bo dejansko s tem, po mojem mnenju, nekaj doprinesel. Spa že, drži pest in v zraku in ja, to je to, tako je rabo. Tako da, ostanite tukaj, te, ki bomo snemali video, vas bomo prosili, da stopite malo dol, zaradi glasbene podlage in to. Za potke bojo pa potrečeno tri ekipe šle med vami in pustile vsakega od vas na eno kratko. Ja, prišel sem zaradi tega, ker to, da protestiram, je v resnici najmanj, kar lahko naredim, da pokažem neko nestrinjenje s trenutnim dogajanjem v državi, s trenutnim odzivanjem vlade na vso problematiko, ki se je bolj izogibal, kot se soočil z njo. In pač, ja,
kako se kot mlad človek počutiš v tej državi? Malo ujeto, anksiozno glede prihodnosti, ker na mladim se bolj slabo piše, kar se tiče, ne vem, prekarnih oblik dela, stanovanjske problematike, sploh, ne vem, upam, da se bojo zelo kratkem pokazala neke konkretne rešitve, ker sicer pač je vlada pokrnila na celico, kar se tiče, ker se reševanje te situacije tiče. Si pa star? 5. Hvala. Načrt vidim, se ga je prišel povedati v Ljubljano, v Islančan, to ne vem, če ste bili takrat. Ne. Tam ne pred filharmonijo je bil na tovornaku, pa nam je govoril celo zgodbo, kako se je Islandija zgodila. Ja. Ne vem, če ne bil vidite, ker tam je ne stavljeno. In jaz vidim, da je to Slovencem pisano na ravno. Smo tako živeli tisoč let, v sred 20-20 leta smo tako živeli. Da so bili vaški sveti, ki so skupili za skupne stvari, ni na nivoju države, ker bi se nismo dojali, ne. Malo državni, kot smo relativno delali. Ampak ta, to pa razumemo, kako funkcionira. Ne. In je, to je drugače, eno 8 generacij mora biti, da to pozabne, drugače to vgine na način dela. In tukaj jaz vidim rešitev, da seveda tle, te politike smo že vse zvolili. So bili že v vseh pozicijah. Jaz ne vem, če kdo ne bil še delo, kakšne so. Moram vprašati, če no. Tako da je v bistvu trio na Islandiji, veste, kak je bilo, ne? Ja. Ker v bistvu ni ratel z prve, ne? Poprvo je eden ropotal 3 mesece, a ne? Pred parlamentom, potem se sta še 2 pridružila. Ko se pridruži prvi, takrat se promakne naprej. Mm-hmm. In sam ni nič. In je potem so zvolili in so vse so odpeljali v pripor. Ja. Vse so pol preiskali, kdo je bil kriv in so ugotovili, da je polovica jih Oran Kralj, so jih kar v zaporu pustili, ne. To so pa razpis dali za to in se jih je javilo 30, so imeli razgovor, kaj bi imeli, kjere smernice, kakje so jih zbrali, so jih zvolili. Čez 6 mesecev so pogledali, so več pokradali, kot oni prejšnji. In so spet naredili arest, ne arest in to drugič mi uspela. In imajo načrt, kaj morajo delati, so povedali, kaj je njihov načrt, ne. Če se ne bodo imeli, ne bodo imeli tujih bank, ne bodo imeli tujih investitorjev, ne bodo imeli. Mi imamo 2 problema, imamo ena energetika, ki ga oni nima, in druga je hrane, ki jo oni imajo, ker ne bodo dosti. Mi imamo, ker smo poziva vse, uniče kmetijstvo. In v bistvu, tako da imamo to malo večje težava, sem kljub temu sedla, kaj je res, ne znam, da je recimo kako še rejo, ne, ker so se jo ustavila. In zato bo nam malo težje to narediti. Kaj pa mislim, da bi mogli biti prioritete? Ali pa kakšno prihodnost vidite? Samo oskrba. Samo oskrba? In to je energetska samo oskrba in hrana. Okay. Ker brez tega seveda si odvisen, ne? Yeah. Ne moreš onega kar tako nagnati, ne? Ja. Seveda pa moramo prej poskrbeti, da nam naravo ne fentajo, ne, kjer je mojstri, ne, ker to so zdaj, bodo vse pozidali, pa bomo mi pa vse betonsko, jaz ne vem, kjer bi... Kako se je zdaj tisto magno tam, ko so jo se zidali, kako jo lahko tam ješ, koliko kil kruha da biš tam, vsi ste magne. Se rekel, koliko delavcev bo zaposlenih, ne vem ga delavcem, kjer, vsi so doma. Ja, mi smo te boljš polje pozidali, kjer je bilo, te boljš. In to bomo zdaj jedali, kaj, kamen, za meni. In je zdaj, tako da, pa mislim, da so dan res, ker tudi mlade vidijo, tudi se je videlo zdaj v tej krizi in smo se hitro organizirali, se tudi slovenska značilnost, recimo, da je sta samo prehrana, se ne če sta uporabljati, ne, ko popelje na dom ali pa popelje na eno mesto, pa domači kupiš direktno od proizvajalca. Prej že bilo to se je začelo, ampak potem je pa v bistvu eksplodiralo že v marcu. Tako da, se znamo... Še laufa? Ja. Na Facebooku skupin, koliko čaš. Ne znamo pa skup stopi, da bi rekel, temu ne no več narediti. Ampak sej, tudi jaz mislim, da ni potrebe, ne? Mislim, da ni potrebe. Tako da... Sej vem. Da, to mi zdaj... Ampak se vam izdelam na protesti, skupi stopimo. Ja, se te pa na tem problem, kaj pa biti 2 protesta, ne? Sram, če bi bilo 2000, bi bilo premalo. Aha. Ja. Ja. Tako da mene na mod konc konca, da nekdo poskuša na en način na drug, važno je, da se pride čez. Zdaj seveda imamo tukaj problem, ker so vse te institucije, recimo zdravstvo, ne, bi morali prvo poskrbeti za zdravje ljudi, tega ne počne. Ne. Zdaj sploh ne možeš do zdravnika, zdaj boš, da ne zboliš, ker si mrtv. Ja. Jaz
so tisto otroke, je bil samo en primer, ki je bilo vrh gore ledene. In če si, recimo, če si vojak, ne, je navadno, da potem žeš vojno, da streljajo, ne? Ja, zdravstvo, če se pojavi bolezen, se pa skriješ, a? Ja. Kašen vojak je to? Kaj je delo? Kaj pa je delo v šol? Kaj se je navadno? Kaj pomaga človeku? Druga je šolstvo, ne, kaj to ne more, tako bi, da so pustili, da so otroke bili narazen. Mislim, kako smo pa nastali, tako da smo bili 3 metre narazen, ali kaj? Na to funkcioniramo zdaj. Maši, ne, jaz nisem maske nosil, ali mi je šofer napadil, da bom cel avtobus okušil, ne. Mislim, te sem 30 km hribo prehodil, ne, pol verjetno sem to okušil, ne. In me je potel dan z avtobusa reči. Da je rekel, da se pač ne morem tjela, da bom pobil tam na gor. Ja, sem rekel, je mene pa skrbi, ki vi noste masko, da se boste zadušali, pa nas opelali v jamo, ne, mislim, to me pa mene skrbi, kao ste naredili zdaj. Je rekel, bože, se ne krijo, se ne krijo, da se ne krijo, ne. Ok, bo se ustrajali s protesti, bo se še prihajali? Ja, v bistvu mi manjka, koliko je bila ona KPK, za 13, ki se je zgodila, ne, se pravi, neka inštitucija, ki bi morala svoje delo, vem, da je Janša vse inštitucije, prvi dan je te glavne tri pobral, prvi dan. In on ima v resnici 500 dni časa, da se je pripravil za vlade. 500 dni časa ima, da se je pripravil in se je dobro pripravil, ima pa za naše ekipo. Ekipa ima nekakšna. Nije, ker so tam po njemu, je tudi to. Mislim, to, kar je bilo zdaj, ki je prišli ta, kaj že, ta Američani, mislim, to je sramota svetovna. Ja. To je sramota svetovna, normalno se je ponašati, kaj ni cudski. Dezinformacija, prava informacija, oziroma medijski, enostransko, ne? In potem je samo klik. In pride patnja ljudi in verjamite, da še vedno pati, ker
da pustim svoj dom, da pustim kupališće, da pustim kulturu, da pustim idem u novi dom. Celotna ministri mi nikoli ni bila na i oziroma tak, moram se reći, 30 i rekli se možda da ne znam, ampak predsjednik vlade pa vlada, oziroma ne vlada kako se reču ministri, su mi nisu šeć nikako. To je jedina ministarska ekipa i vlada ki je daj res antipatična. Pa u škodu naroda, saj ne gre se za osebno, subjektivno razmišljanje kdo vam je šeć, kdo ni. Trebamo malo misliti na svoje otroke, Slovenija je lepa. Lepe kako je Ljubljana lepa, ne? Tako da, to je to. Evo. Pa, odlično, odlično. Jaz bi sprosil, če sem zdaj tudi dojamo, ker ta stavk se mi je zdaj zelo pomemben, pa smo vmes malo vse prekinali. Če bi lahko sam še enkrat povedal to vašo izkušnjo, v smislu, da ste vi prišli iz Hercegovine in da prepoznavate te iste neke vzorce tudi zdaj v Sloveniji. Če bi lahko še enkrat. Je tako tole začelo. 91. leta je začela sovraštvo do Hrvatov, do Slovencov, 91. leta je Slovenija šla. Uglavnom, isti občutek, isti subjektivno, objektivno, oziroma lako rečem, zagotovo objektivni občutek, da se tak začelo, dok je preraslo seveda v vojnu. Ne? In to me najbolj skrbi. Ker mala, mala meja je, tako nastane takrat jedna če je dezinformiranost ljudi, tako sam rekla, nastane jedno haotično stanje, jedan strah pri ljudeh, ne? In potem je haos. In takrat politika naredi svoje tak, kot želi. Vemo pa svi kaj je vojna, biznis, na koncu konca, ne? Trpijo ljudje, trpijo. Enaki občutek imam res. In to venomer ima že dolgo, dolgo govorim u Mariboru i posod da me skrbi samo to, to tako občutek tega stanja. Čeprav ljudje ne govori o tem, ne? Niti se bojiju tega na koncu konca, ne? Ampak tak se začne, izkušnja je najveća učiteljica, ne? Na koncu konca. Ne? Fajn, vojna. Vojna se začne takrat, ko ljudje začnejo čutiti tesnobu do drugega, do drugače mislečega, do, ko tudi na koncu konca politika, ki je aktuelna, daje take zakone i pač strah, strah naredi svoje in... Super. Odlično. Nisam ja neki govorec, Jaša. Odlično ste povedali, odlično, odlično, nisam ja odlično. Govorec, ja sam medicinska po poklicu, daj sam... To je point, da se sliši glas navadnih ljudi, da ni treba zdaj, da imamo neke govorce za tremi diplomami, ampak da imamo glas ljudi, ki imajo izkušnje življenjske in ki lahko povejo. In to je bilo super, kar ste zdaj povedali. To res super je bilo. A poveste še ime pa primek enkrat za... Ja sem jako primera. Super, odlično. Od kjerega leta ste se preselili v Slovenijo?
ti pošljem na mail. Putim do mail, ja. Oprostite da moram plaći. Veliki ste tukaj. Odek hvaležni, da ste napišli. Ste tukaj, ker ne veste, kaj bi počeli, ker ste svi na socijalno, ker ste pristaše komunizma, ljudeče zvezde, Tita, jaz Tita volim. Jaz priznam, samo mi Tita ne diraj, resno. Mislim, Tita je bil sem mir. Glej, od zakaj? Jedan sistem, vsaki sistem ima svoje značine. Ne, Bosni se je točno tako začelo. Sopaki, In zanimivo, v moji vasi so vsi strašni SDS. Skoraj si. Ampak noben, če zna, kaj je razlaga politike ali kaj je parlament, evo, jaz dam glavu. To su Thank you.
Lahko sem zmotil za sekundo. Kakšen oziroma dokumentarec snemate oziroma kaj se dogaja? Samo pač zdi se nam pomembno to, da tudi ljudje, ki mogoče se ne udeležujejo osebno teh protestov petkovih, da vidijo to, da protestniki ne izhajajo samo iz ene družbene strukture, da to niso samo pripadniki enega sloja, enega spola, ene generacije, ampak da gre od protestnikov, ko so stari 10 let, do tistih, ko so stari 90, pa so dejansko bili partizani v drugi svetovni vojni, pač vse ta celoten spektr družbe se je združil tukaj in se združuje tukaj skupaj za to, da pač doda svoje k temu glasu upora. To bo v obliki dokumentarca ali promocijskega filma? To bo nek kratek filmček, po vsej verjetnosti se bo posnel na to temo. Ki bo na Facebooku? Ki se bo delil, ja, najbrž na socialnih omrežjih. Dobro, hvala.